Ljubljanski botanični vrt, ki letos praznuje 214 let, se v okviru projekta Life Seed Force do zdaj v svojem gojitvenem delu ponaša s 5 primerki vzgojenih rastlinskih vrst, ki čakajo na presaditev na lokacije, kjer so vrste že izginile ali pa so populacije premajhne za preživetje. Tema projekta je varovanje Natura 2000 rastlinskih vrst, ki so ogrožene ali tik pred izumrtjem. Sodeluje 15 partnerjev iz Italije, Francije in Malte. Bistvo samega projekta je, da s pomočjo semenskih bank, katero ima botanični vrt pravzaprav že od samih začetkov, vzgojimo Natura 2000 rastlinske vrste in potem same vzgojene rastline, ki jih gojimo tukaj v botaničnem vrtu, potem po potrebi, glede kako se obnaša populacija v naravi, tudi ponovno dosadimo oziroma tam, kjer je na naravnih rastiščih vrsta že izginila, da seveda popolno vzpostavimo zdravo populacijo. Na povabilo Sidnija se je botanični vrt pridružil projektu Volemia Meta Collection. Gre za varovanje rastlinske vrste Volemia nobilis izven njenega naravnega rastišča v Avstraliji. Med drugim preučujejo tudi nektar avtohtonih medovitih rastlin. Na ta način želimo pomagati čebelarjem, da vedo, katere rastlinske vrste, avtohtone seveda, so tiste, ki lahko prinesejo za čebele dobro pašo in seveda s tem pomagajo preživeti čebeljim populacijam. V okviru projekta z Inštitutom Jožef Štefan se v sodelovanju z mikrobiologi na nivoju bakterij trudijo najti mikroagregate avtohtonih bakterijskih združb, ki bi pomagale pri kalitvi specifičnih semen. Vsa semena namreč niso dobro kaliva. Iz najdbo takšnih mikroagregatov pa bi lahko takšne procese pospešili, kar še posebej pride v poštev seveda pri vrstah, ki so ogrožene, zavarovane in na ta način seveda bi lahko za vzpostavitev novih populacij, za naselitev precej hitreje v bistvu lahko vzgojili tudi rastlinski material. Med drugim v Ljubljanskem botaničnem vrtu potekajo različna izobraževanja. Do danes se je izvrstilo že 375 izobraževalnih vodenih ogledov skupin vrtcev, šol in fakultet, za razliko od Dunajskega botaničnega vrta, kjer imajo 90 vodenih ogledov letno. Izobraževanje poteka tudi v obliki javnih delavnic, namenjene tudi širši publiki. Sodelujejo z biotehniško fakulteto, kjer študenti iz biološkega izobraževanja spoznajo delo z najmlajšimi in potek poučevanja biologije v praksi. V botaniki, v biologiji smo, bom rekel, na top lestvici med prvimi, tako da tudi tle se vidi. Se pravi, da mi, bom rekel, žlahtnost univerze predstavljamo na najnižjem nivoju, ker se ukvarjamo tako z otroki, kot na tistem najvišjem znanstvenem nivoju. Čeprav gre za najstarejšo kulturno in znanstveno izobraževalno ustanovo, pa ji grozi načrtovana gradnja drugega železniškega tira proti Ivančni Gorici. Zaposleni, ki so pri državnih inštitucijah in Ljubljanski univerzi naleteli na gluha ušesa, so zato objavili peticijo za ohranitev najstarejšega dela vrta. Do zdaj so zbrali 8381 podpisov. Glede na to, ne, da vas podpira kulturna ministrica, tukaj vam pa hočejo železnico potegnati skozi, da morate zbirati peticije, zdaj ne vem, ko gre to skupaj. Ja, ne gre skupaj, ne, ker v bistvu bom rekel, vlada, ki ima recimo vsa ministrstva, resorna skupaj bi morala sama vedeti, recimo, da bi kultura rekla ne, pa ni rekla ne, recimo, da bi, bom rekel, minister za visoko šolstvo rekel ne, pa ni rekel, recimo, a ne, da bi recimo iz okolja rekli ne, pa niso rekli, recimo, a ne. Sami smo morali se za vse boriti. Od tega, ko smo dobili recimo prvi 2021 prvo pismo iz Zavoda za varstvo naravne dediščine, da, kako se bomo opredelili do tega, da je železnica posegal vrt, ne na zadnje, sploh se nam ne bi bilo treba opredeliti, če bi to že prej povedali, da ne bojo nadela. In smo v bistvu mi sami potem in ravno tako se ni fakulteta opredelila do tega, da bi v javnosti to povedala, ne univerza. Ne, vsi čakajo in čakajo in čakajo. Zaposleni se bojijo, da se bo ponovilo leto 1974, ko je botanični vrt izgubil velik del površine, vse obljube o novi lokaciji pa so ostale neuresničene. Take stvari so recimo v svetu neprecenljive. Ne? Eno drevo, ki je recimo tle toliko kubikov, ne stane recimo toliko, kot je kubik, ampak stane od 100 tisoč, 200 tisoč evrov naprej, ker ima
zgodovinsko vrednost. Ne? In tle so unikatni primer, ki recimo eno metasekvojo gliptostroboides, če tle pade, se pravi ta metasekvoja, to je unikatni primer na svetu. In to je povedal profesor iz ameriške univerze, ko smo imeli recimo tukaj svetovno združenje dendrologov. In za drugi tir, če ne bo vladni veter zapihal drugače, bodo padale tudi sekvoje.